da Maribor ni pozabljen, da nas je dovolj, da smo dobri, da smo močni, da zmoremo in to tudi z delom dokazujemo s povezovanjem in da smo pripravljeni tudi na vse spremembe. In če ste želeli med vrsticami povedati, tak sem jaz razumel in upal, da tako kot je nekoč pripeljal prvi vlak sem ali pa se je tukaj prižgala prva luč, vidim današnje odprtje tega Ministrstva za digitalno preobrazbo, prav tako kot luč za Maribor,